Lepo pozdravljeni, gospa Mateja Sladič-Vozel. Smo v mesecu marcu, marec pa je že pomladni mesec, seveda in pričakujemo nekako vsi pomlad, čim prej naj se začne. Verjetno pa bo pomladno razpoloženje in vzdušje tudi pri vas v kulturnem centru. Pa zdaj morda, če greva na te redne programe, kaj vse se bo dogajalo. Seveda, mi se že zelo veselimo pomladi, tudi takšne odprte pomladi, da ne bomo več omejeni v naših prostorih z dogodki in z obiskovalci. Tako da se že res zelo veselimo teh pomladnih mesecev in dni. V mesecu marcu seveda nadaljujemo z otroškimi matinejami. Lepo so bile obiskane že vso sezono. Prvič se bomo srečali 12. marca, seveda ob 10. uri ob sobotah imamo redno matineje. 12. marca gostimo gledališče Enostavno prijatelji s predstavo Pika v čarovniški šoli. Potem pa čez 14 dni, 26. marca, v goste prihaja Teater Cizemo s predstavo Martinov Krpan. Tako da bo zelo zanimivo, zabavno, lepo vabljeni najmlajši, malo večji, vedno se imamo lepo, vedno se ob koncu malo posladkamo, tako da je vsega po malem. Za ostale, za starejše pa napovedujem v ponedeljek 14. marca približevanja z dr. Nino Kozorog. Približevanja so bile odpovedane iz 28. februarja, smo jih prestavili na 14. marec. Tako da lepo vabljeni ob 19. uri v kulturni center. Program pa oziroma pogovor pa bo popestril tudi kantavtor Andrej Vilčnik. Tako da lepo vabljeni v ponedeljek 14. marca na približevanja. Napovedujem pa tudi koncert ženske vokalne skupine Lipa ob predstavitvi njihovega CD-ja. To bo pa v soboto 26. marca. In pa ob koncu meseca pripravljamo skupaj z društvom Lila Litija razstavo, in sicer iz Šmartna se bo preselila fotografska razstava v kulturni center Litija. Razstava pa nosi naslov Savske brežine malo drugače, tako da bo na ogled tudi Litijanom približno 2 meseca. Planiramo pa nekako 28. marca, da bo otvoritev pri nas. Kako pa je z abonmajskimi predstavami? Abonmajska predstava nam je v bistvu ostala samo ena neizvedena, in sicer Tuto Šomato. Ampak žal v tem spomladnem času nismo dobili novega termina, ker je bilo tako zasedeno. En mesec niso igrali te predstave in so potem prestavljali, tako da jo planiramo za jesenski del, ko upajmo, da bomo začeli normalno sezono s polno zasedenostjo dvorane in bomo pozabili na ta 2 leta, ko smo se ukvarjali s sedeži in omejitvami. No, smo pa končno dočakali tudi konec epidemije koronavirusa. Kar 2 leti je nekako krojila naša življenja, seveda je prinesla kup omejitev, katere ste morda tudi vi izjemno veliko občutili, vsi vi, ki delate v kulturi. Mateja, ste si vdahnili? Seveda, zelo z veseljem smo potrgali dol vsa obvestila z vrat in vse povsod. Res, da je trenutno še potrebna nošnja maske in razkuževanje. Razdalja seveda ni več potrebna, tako da smo veseli, da bomo zadihali v nov čas, v drugačen sicer čas, ampak se veselimo nekakšne starih časov, tako kot je bilo pred tem težkim obdobjem. Pričakujete morda kaj več prireditev na ta račun, torej so že kakšni odzivi? Seveda, polnijo se termini najemov kulturnega centra, tako da počasi prihajamo nazaj. Glasbene šole, društva se vračajo s svojimi dogodki, tudi zunanji, drugi različni seminarji in srečanja. Tako da jaz upam, da bo tale čas nekako, da se bomo počasi do poletja postavili na noge, potem pa v novi sezoni zaštartali kot prej. Lep pozdrav tudi vam, dr. Tina Šuštaršič. Seveda so te ukinitev, omejitev dobro vplivali tudi na Mestni muzej Litija oziroma na vaše delo v njem. Povejte, kaj se bo zdaj s tem spremenilo? Ja, tudi nas zelo veseli, da je konec teh omejitev, preverjanja PCT, števila udeležencev na naših predavanjih, vodstvih, delavnicah. Sprememba bo seveda to, da lahko povabimo večje število obiskovalcev.
da je več oseb lahko na vodstvu, da je več oseb lahko tudi na delavnicah, tako da nas to zelo veseli. Ostaja pa seveda nošnja maske in razkuževanje, ampak upam, da bo to kmalu mimo. No, saj to je najmanjši problem, ne nazadnje. Smo že kar navajeni na te maske. Kako pa sicer planirate v tem mesecu, kaj vse se bo dogajalo pri vas? V tem mesecu planiramo predavanje, in sicer 15. marca, izjemoma bo to na torek, pride dr. Verena Perko iz Gorenjskega muzeja. Zanimivo temo, vezano seveda malo tudi na mesec žensk, torej na 8. marec, in sicer o Amazonkah. Ne o Amazonkah iz Amazonije, iz Brazilije, ne, kot bi pomislili seveda na prvi pogled, ampak gre za mitične bojevnice iz časa antike. Torej, malo prevpraševanje o tem, ali je vloga žensk res taka bila v preteklosti in seveda tudi sedanjosti, oziroma nekateri si to želijo vedno bolj, da smo le skrbnice, da smo dobre kuharice, dobre žene, dobre matere, ljubimke, če želite, ampak je bila vloga žensk v preteklosti kot bojevnic in tudi seveda danes, mogoče danes to še celo malo bolj vidimo, glede na aktualne svetovne dogodke, tudi drugačna. In mislim, da je na to treba opozoriti, da nismo samo skrbnice. Načrtujemo pa tudi eno delavnico, in sicer peko pletenice, torej nekaj, kar spada v bistvu že za veliko noč, ki bo letos zelo pozno, šele sredini aprila. Torej pletenica, kruh oziroma kvašeni bogati kruh, ki je praviloma na mizi za velikonočni zajtrk. To bo pa 24. marca v četrtek ob 6. uri popoldne. Obvezne so prijave po mailu, po telefonu, Facebooku, bo seveda tudi to še objavljeno, ker je pač število omejeno. Zagotovo bosta oba dogodka zelo zanimiva in verjamem tudi, da bosta imela dobro udeležbo. Jaz vam želim uspešno delo še naprej, vidiva se prihodnjič, do takrat nasvidenje. Nasvidenje.